Pozdravljeni, moje ime je Matej Štendler in sem vodja knjižnice Polje. Danes se bomo na kratko sprehodili po naši novi knjižnici, malo večji poudarek bo pa na našem makerspace, oziroma kot smo ga pojmenovali mi, na kreativnici. Že na vhodu uporabnika pred vhodnimi vrati pričaka takšna RFID plošča. Ta RFID plošča omogoča, da uporabnik knjige, ki želi vrniti, lahko to naredi 24 ur na dan, oziroma tudi sredi noči, če je potrebno. To lahko naredi zelo enostavno. Knjigo, ki jo želi vrniti, prisloni na RFID ploščo, to odklene drsna vrata, uporabnik vstopi v vetrolov, kjer lahko na vračalniku knjigo vrne. Tako izgleda pa zadnji del tega vračalnika. Zdaj vračalnik vrača knjige tako, da v bistvu v ta desni voziček razvršča navadno vrnjene knjige, v levi voziček razvršča knjige vrnjene iz drugih enot mreže Mestne knjižnice Ljubljana, v tem prvem vozičku pa razvršča knjige, ki so naprej rezervirane oziroma je treba preveriti njihov status. Takole izgledajo naši interni prostori, kjer imamo interno skladišče. Na otroškem oddelku imamo tudi pravljično sobo. Mi smo pri zasnovi knjižnice ustrajali pri tem, da ima knjižnica posebej ločeno pravljično sobo. Arhitektka je imela idejo, da bi pravljično sobo pregradili za neko zaveso, vendar iz izkušenj iz knjižnice Zalog smo vedeli, da to ne funkcionira v praksi, zato smo zahtevali vsaj drsna vrata. Predvsem zato, da starši, babice in dedki ne motijo procesa pravljične ulice. Je pa ta pravljična soba v času, ko se v njej ne izvajajo pravljice, del knjižnice, kjer je tudi zbirka ljudskih knjig in ostalih slikanic in jih lahko uporabniki do njih prosto dostopajo. Hkrati pa je to tudi igralnica, kamor hodijo družine z majhnimi otroki med popoldanskim časom, da se njihovi otroci lahko igrajo. Imamo tudi samopostrežne rezervacije, tako kot je zdaj že skoraj standard v vseh naših knjižnicah v Mestni knjižnici Ljubljana, kjer se uporabniki lahko sami izberejo svoje rezervacije, ki si jih pa lahko tudi izposodijo na knjigomatu, ki se pa skriva v bistvu za temi rezervacijami, tako da lahko v bistvu cel proces izposoje in vročila uporabnik stori samostojno. Osrednji del knjižnice si je arhitektka zamislila kot neke vrste trg, ki se navezuje na zunanji atri. Trg sestavljajo tako ali pol krožni otoki knjig, na koncu je takole časopisna čitalnica, kjer lahko uporabniki dostopajo do dnevnih, mesečnih, tedenskih revij, ki jih imamo na voljo. Hkrati je pa ta osrednji trg tudi neke vrste galerija. Arhitektka je zelo spretno stebre, ki so bili prepredeni po knjižnici, oblikovala v neke vrste razstavno površino, kjer izvajamo različne razstave. Hkrati pa imamo na tem trgu tudi pitnik z pitno vodo. Mi smo ustrajali pri tem, da imamo pitnik in ne tistega balona, ker imamo zelo slabe izkušnje s tem, da potem posebej manjši otroci vlečejo tiste plastične kozarčke ven, polivajo tisto vodo naokoli, tako da ta stvar veliko bolj funkcionira. Hkrati pa se ta osrednji trg navezuje tudi na zunanje atri. Ta zunanje atri sicer ni del knjižnice, ampak imamo vso uporabo tega atrija, na katerem potem tudi čez poletje lahko izvajamo različne delavnice za otroke. Tole je e-točka, kjer imamo na voljo 6 računalnikov, ki so zadnje čase predvsem pod napadom osnovnošolcev, ki po šoli pridejo delati domačo nalogo ali pa igrati igrice. To je pa zadnji del knjižnice, kjer sta dva prostora, sicer študijska čitalnica in kreativnica. Študijska čitalnica je namenjena predvsem študentom v tistem delu leta, ko se bližajo izpiti, takrat je tudi več uporabe. Takrat pa, ko študentov ni, ta prostor uporabljamo tudi za osnovnošolce, kamor lahko pridejo in skupinsko delajo naloge, referate, plakate in podobno. Druga soba je pa kreativnica oziroma makerspace. Zdaj posebnost teh dveh sob je to, da se lahko po potrebi združita. To pomeni, da če imamo neko prireditev, kjer vemo, da bo več obiskovalcev,
kakor smo pričakovali. Lahko zelo hitro to predelno steno, ki ločuje ta dva prostora, zložimo. To se lahko naredi v minuti. Jaz sem zelo navdušen na to steno, ker je res enostavna za uporabo in svoje funkcije dobro izpolnjuje. Zdaj pri zasnovi tega prostora je arhitektka imela najprej neko idejo, da bi dali neke harmonikasta vrata tja. Jaz seveda temu nisem bil posebej naklonjen, predvsem zato, ker so v kreativnici mogoče kdaj kakšna bolj glasna dela in to se nekako ne sklada z konceptom študijske čitalnice. Zato smo zahtevali, da so ta vrata malo bolj zvočno izolirana in moram reči, da ta kompromis, ki smo ga dosegali, je zelo dober. V kreativnici smo, v bistvu smo skozi sodelovali pri nekako pri zasnovi prostora oziroma pri tem, kaj hočemo v kreativnici. Ena izmed stvari, prvih stvari, ki se pojavlja, je, kje imeti električne vtičnice. Zaradi slabih izkušenj v knjižnici Otra Župančiča, kjer so te električne vtičnice po tleh, se to zelo hitro lahko zgodi, da se te vtičnice, ki so pozicionirane v tla, uničijo, tisti pokrovi se začne hitro postanejo neuporabni. Zato sem jaz nekako srednjo rešitev ugotovil to, da mogoče najboljše, da so vtičnice kar na stropu. Kupili smo še dva škripca, na katere smo obesili takšne razdelilnik za elektriko, kar omogoča, da lahko v bistvu takrat, ko rabimo električno vtičnico, jo enostavno potegnemo z prostora, vklopimo, kar vam zaklopiti, zdaj pa, ko ne rabimo več tega, pa se enostavno pospravi k stropu in imate lahko v bistvu čist izprazen prostor, brez kablov, ki ne motijo. Na tele desni sliki vidite tablo z orodjem. Tukaj imamo razstavljeno nek osnovni nabor orodja, ki ga lahko uporabniki uporabljajo. Zelo uporabna stvar, predvsem zato, ker omogoča nek tak celosten pregled na tem, kaj ponujemo. Ena taka posebnost te kreativnice so tudi tale drsna vrata oziroma omara z drsnimi vrati. Ta omara z drsnimi vrati hkrati služi tudi kot tabla. Jaz sem nekako želel, da ne bi imel tiste bele magnetne table, ker se mi zdi uporaba čisto navadna table še daleč najbolj funkcionalna. In moram reči, da ta stvar zelo dobro funkcionira. Krati pa lahko v to omaro, v kateri je res ogromno prostora, pospravimo v bistvu vse aparate, ki jih imamo v kreativnici, tako da če imamo kakšno prireditev in združimo oba prostora, torej študijsko čitalnico in kreativnico, lahko vse vredne stvari v bistvu pospravimo v to omaro, ki se tudi zaklene. In na ta način hkrati tudi izčistimo prostor, da ni nepotrebnih stvari notri. Jaz tudi nisem želel imeti v bistvu v kreativnici še enega velikega projektorja. En projektor je že v študijski čitalnici, tako da smo se pol nekako odločili za nek televizor, na katerega priklopimo svoj računalnik in na ta način delimo svoj ekran. Ena zelo pomembna stvar je, ki je zelo pomembna za katerikoli makerspace, je pa v bistvu tale umivalnik, industrijski umivalnik, ki moram reči, da zelo, zelo prav pride, predvsem pri tiskanju z DLP tiskalniki, kjer je v bistvu treba veliko stvari pomiti za sabo in to je res ena taka zelo, zelo fina in funkcionalna stvar. Tole je nabor naših tiskalnikov, na levi imamo našega najstarejšega, Ultimaker 2+, To je v bistvu tak še delovni konj, ki ga uporabljamo za večino delavnic, kjer je zelo enostaven. Ta tiskalnik tiska stopljeno plastiko. Na tale sredinski tiskalnik je DLP tiskalnik, s katerim lahko tiskamo malo bolj kompleksne izdelke. Razlika med tema dvema je ta, da v bistvu ta DLP tiskalnik uporablja na mesto plastike polimerno smolo, ki se ob osvetlitvi ekrana, ki tukaj let spodi, strjuje in na ta način lahko dobimo res lahko zelo kompleksne izdelke. Tlele zraven je pa še takale UV komora, ker v bistvu vse izdelke, ki jih naprintamo v tem DLP tiskalniku, je treba naknadno še obdelati, torej treba jih je pomočati v izopropilni alkohol, potem izdelek oprati pod vodo in potem ga še za kakšne pol urce dati v takšno le komoro za UV svetlobo, da se ta izdelek primerno strdi.
Poleg tega imam pa še nekaj čist navadnih orodij, kot je vodna žaga, dremel, ki je zelo uporaben pri fini obdelavi 3D tiskanih izdelkov, spekalna postaja za kakšne delavnice elektronike in pa akumulatorski vrtalnik, ki pa skoraj vedno pride prav. Ker pa nismo želeli imeti v kreativnici samo nekih tehnoloških stvari, smo se odločili, da bomo imeli notri še šivalni stroj, ki je zadnje čase zelo popularen. Imamo tudi individualne delavnice šivanja. Na srečo imam dva sodelavca, ki to zelo dobro obvladata in imamo tudi že par kandidatk in kandidatov, ki so izrazili željo in pač pridejo v knjižnico, se naročijo na nek termin in mi izvedemo potem individualen tečaj šivanja. Poleg tega smo imeli v kreativnici zelo odmevno delavnico krotilci računalnikov, imeli smo že dve zaporedne, dogaja se vsako poletje in so namenjene mladim od 11. do 15. leta. Posebnosti delavnice je, da je polovica mest rezerviranih za punce, polovica pa za fante, ker želimo v bistvu, da se teh tehnoloških delavnic v enakem številu kot fante udeležuje tudi punce. Delavnice so bile čisto vedno polne. Temu vredno botruje tudi zelo pester program in predvsej dobra izvedba. Traja od ponedeljka do petka v zadnjem tednu avgusta. Otroci hodijo vsak dan v knjižnico od 9. do 1. In vsak dan se v bistvu ukvarjamo z nečim novim. Enkrat smo imeli programiranje Arduinotov, drugi smo imeli tečaj 3D tiska, tretji so si otroci sami izdelali neko virtualno okolje, ki so ga potem lahko si ogledovali z takimi VR očali, hkrati pa so to, kar so videli, smo streamali na televizijo, da so lahko to videli tudi ostali. Otroci so res zelo so bili nadušeni na temi tečaji, v bistvu tudi starši so nas zelo, zelo pohvalili. Ena sestrica, ki je bila na tem tečaju, je navdušila svojega 9 let starega brata, tako da nas je oče pa lepo prosil, če bi lahko še on prišel in smo rekli, ne pride, če sploh ga zanima in moram reči, da je otrok zelo, zelo lepo sodeloval in mu je zelo dobro šlo. Tako da smo pa na koncu v bistvu naredili eno tako skupinsko fotografijo z razstavo izdelkov, ki so jih sami izdelali na tej delavnici, tako da lahko v bistvu potem naknadno tudi starši pridejo pogledati si svoje izdelke oziroma kaj so izdelali. Poleg tega izvajamo še delavnice programiranja, predvsem za okoliško mladež. Tole je bila ena izmed teh prvih delavnic, na kateri so bili večinoma fanti iz okoliških blokov. Poleg tega s kolegom iz MKL izvajava tudi tečaj 3D tiskanja, na katerih se naučimo osnove oblikovanja nekega preprostega modela, ki ga potem skupaj natisnemo na 3D tiskalniku. Poleg tega imamo tudi ustvarjalne delavnice za otroke, ki so zelo obiskane, predvsem zato, ker je tale sosedska polje trenutno nova in se je preselilo ogromno otrok, ki jim tovrstnih vsebin manjka in knjižnica tukaj v bistvu lepo zapolni to vrzel. Sodelavka iz Fužin, Tanja Jankovič, ima pa tudi super delavnice ročnih del oziroma izdelovanja knjig. Pa tudi šivilske delavnice vodi. Te njene šivilske delavnice so zelo obiskane in v bistvu jih je treba naprej rezervirati, ker prijave v bistvu so takoj zapolnjene. V času korone smo razmišljali, kako bi še vedno uporabljali to kreativnico, kljub temu, da obiskovalci niso imeli vstopa v knjižnico in sodelavko Tamara Hozjan, so se spomnili na ideje, da bi v bistvu naredili ene take naredi sam, torej DIY paketke, enih takih osnovnih stvari, ki bi jih lahko uporabnik nesel domov in si jih doma sestavil. Ene izmed teh so tele uhani, 8-bitni uhani oziroma uhani z motivom starih arkadnih iger, kot je Space Invader ali pa Pac-Man. Jaz sem na printu tele plastične uhančke, ona je kupila tele zankice, ona je zelo lično oblikovala tudi navodila, kako to stvar skupaj sestaviti, da bo podobno uhanu. Na desni pa je v bistvu to popolnoma njena ideja, kjer je v bistvu naredila en tak kompletek za tele elastike za čop, ki so bile zelo popularne v 90-ih, zdaj se pa spet vračajo, posod jih vidim v zadnje čase.
In noter dobite v bistvu vse, dobite blago, dobite elastiko, dobite šivanko, dobite sukanec, pa hkrati zelo taka lepa lična navodila z slikovnim materialom, ki vas v bistvu peljejo korak za korakom, kako si to stvar doma narediti. Poleg tega precej tiskamo tudi po naročilu, predvsem fantje mi dostkrat pošljajo stvari za tiskanje. Eden izmed njih je takle fant, ki takle fantazijske figure rad tiska, smo to naprintam, potem jih on doma v bistvu obdela, pobarva in na koncu zgleda izdelek takšen, kot ga vidite na desni sliki. Poleg tega smo pa med časom korone v bistvu probali uporabljati čim več orodja, ki ga imamo v kreativnici in tako smo sestavili eno le takšno le TV mizico. Elemente smo naprintali na 3D tiskalniku, les smo kupali v trgovini, vse skupaj sestavili in v bistvu je ta stvar zelo dobro funkcionira, kot vidite, je pa polnoma ravna. Poleg tega pa jaz printam še za knjižnico različne dodatke, ki so nujno potrebni, naprimer na otroškem oddelku nismo imeli kazalk za abecedo za slikanice in potem sem jaz v bistvu narisal in naprintal takale kazalkice za abecedo. Poleg tega pa v času, ki mi ostane poleg vseh drugih dejavnosti, še sam pošrafam kakšen računalnik, ga razstavam oziroma sodelavcu, ki je že v pokoju, sem v bistvu mu osvežil njegov laptop, da dela kot novo. Imamo tudi namen v knjižnici imeti neko delavnico, kjer bi lahko, predvsem starejšim ljudem, ki nimajo zmožnosti oziroma znanja, da bi neke enostavne stvari popravili sami, da bi jim to storili mi. To je to na kratko. Hvala za vašo pozornost. Lepo se imejte in svidenje.